Do županskih volitev nas ločijo samo še 3 tedni, zato vse glasnejše razprave, a v Sloveniji res potrebujemo vseh 212 občin. Ker gre za perečo tematiko, smo za podrobnejšo analizo prosili našega korespondenta, gospoda Jerneja Celca, ki je z nami v studiu. Pozdravljeni, gospod Celec, kako ste? Vsak teden boljše, vi? Vsako jutro se zbujam s krikom panike. Povejte mi, je 212 občin res preveč za tako majhno državo? Gospod Godler, trenutni trend v evropskih državah je, da se število občin zmanjšuje. Danci so včasih imeli 1400 občin in jih imajo zdaj samo še 90. Grki so jih imeli skoraj 6000 in so zmanjšali na dobrih 300. Ampak mi nismo tu, da sledimo trendom, mi smo tu, da jih postavljamo, Torej, fair. Čeprav razumem, vi ne bi zmanjševali število občin. Ni šans. Število občin bi moglo biti še večje. Zakaj bi morali biti ljudje iz spodnje Kungute prisiljeni živeti v isti občini z ljudmi iz zgornje Kungute, če nimajo z njimi nič skupnega? Razen ceste in trgovine in sorodstvenih vezi z Damjanom Murkom. Vi ste iz občine Brežice, a ne tako? Ja. A bi vi bili pripravljeni živeti v isti občini z ljudmi iz vaše sosednje občine Dobova? S temi živalmi nikakor. Evo, sem vedel. To, da živimo vsak v svoji občini, nas dela unikatne in krepi našo lokalno zavest. Ter hkrati povečuje naše sovraštvo do drugačnosti, kar pa itak trend prihodnjih let. Dobro, gospod Celec, jaz vas čisto razumem, ampak nekateri vseeno menijo, da je 212 občin preveč, ker to pomeni, da moramo plačevati 212 županov in najmanj toliko podžupanov. To je res, to je kar velik znesek. Ampak dajmo ta strošek pogledati drugače. Slovenija s tem zaposluje 450 ljudi, ki bi drugače lahko bili brezposelni. Najti dobro plačeno službo, za katero ne potrebuješ absolutno nobene izobrazbe, razen veščine rokovanja in osnovnega znanja o zalivanju pisarniških lončnic, je danes kar težko. Zakaj bi 450 ljudem in vsaj toliko fikusom odzeli prijeten življenjski standard samo zaradi nekaj evrov? Sam sem prepričan, da so ljudje proti velikemu številu občin zato, ker jih ne poznajo. Ne poznajo pa jih zato, ker se občine slabo promovirajo. Kako to mislite slabo promovirajo? Glejte, slovenske občine za svojo javno podobo uporabljajo grb in slogan. In ti so po večini, bodimo realni, slabi. Vzemimo na primer občino Brda. Normalno, da jo ljudje ne cenijo, kot bi jo morali, njihov simbol je tole. Moški in ženska ubirata pridelke in zraven nek citat pesmi. Ni najbolj privlačno, ne? Občina Brda bi bila veliko bolj popularna, če bi bil njen simbol takšen. In spodaj napis, tukaj so snemali eno žlahtno štorijo. Evo, tako občino takoj vsi poznajo, vsi ocenijo in vsi so pripravljeni nameniti sredstva za njo. To se pa strinjam, to je veliko boljše. To je veliko boljše. Imate še kakšen primer? Če imam še kakšen primer? A je ne bo modro, a spada svizec v družino kun? Ne vem, ja? Kaj pa jazbec? Ja? Bravo. No, vidite, torej, vzemimo za primer občino Hodoš, občino z najmanj prebivalci. Tam živi samo 367 ljudi. Namesto tega grba, ki ga noben ne pozna, bi njihov grb lahko bila slika 367 ljudi, ki tam živi. Evo, občina Hodoš, tako je nekaj posebnega. To je pa čudovito, priznam. Ali pa občina Vrhnika s tem neprepoznavnim grbom. Kaj točno je to? Neka ladja, neka zgodovina, nek mit? Gospod Godler, argonauti so stvar preteklosti. Treba je gledati prihodnost. Dajmo gor, goreči Kemis. Tega se bodo prebivalci in ribe spominjali vsak dan še naslednjih 1000 let. Naslednja je občina Tišina, ki jo ljudje pogosto napačno imenujejo Tišina. Ampak če je to njihova posebnost, naj bo takšen tudi njihov grb. Kar je še bolje. Ista ilustracija je lahko tudi grb občine Šoštanj. Ne povedati, koliko je v resnici stalo. A vidite, še prešparali smo par evrov. Potem pa je tu še pivka, ki je noben več ne pozna po Martinu Krpanu, ampak bolj potem, da se skozi njo peljemo na Krk. Dajmo v grb raje prikolico ali pa avtodom. Pivka, na pol poti na Krk. Evo, pa da ne bomo spreminjali samo malih občin, v Ljubljani že dolgo ne živi več zmaj. Dajmo prilagoditi grb na bolj tipičnega prebivalca Ljubljane. Takega urbanega, modernega, s telefonom za 2 jurja. A ne zgleda tale lik bolj kot en, ki ga lahko dejansko srečaš na poti na Ljubljanski grad, ko poskuša priti gor na svojem kolesu brez prestav? In če je to novi grb Ljubljane, je edino logično, da nov grb Maribora postane tole. Za konec pa ne smemo pozabiti na občino Kamnik, katere simbol je kamniška Veronika, ki je bila preveč pohlepna in je za kazen postala pol ženska, pol kača in je ostala ujeta v graščini. To je sicer lepa, ampak žal zastarela zgodba. Kamnik ima že novo legendo.
kamniškega Marjana. Ta je bil preveč ambiciozen, zato je postal pol komik, pol premijer in je zdaj ujet v kolesju slovenske politike. Kamnik, mesto pravljic. Kaj pravite, gospod Godler? Jaz pravim, da ste me popolnoma prepričali. Hvala lepa. Jo, to je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa po pameti!